kako potekajo še zadnje priprave na ta dogodek? No, vaje so en proces užitka, ustvarjanja in tako naprej. Zdaj smo v zaključni fazi, predstava je na nek način postavljena. Zdaj smo v brušenju, ne, da bojo te biserčki res gledljivi, ne samo gledljivi, jaz verjamem tudi, da se bojo ljudi dotaknili. Zgodbo v bistvu večina Slovencev pozna skozi film, mi pa seveda smo morali uporabiti gledališki jezik, da bi se čim bolj približali temu imenitnemu umetniškemu izdelku, ki ga je ustvaril režiser filma Nabršnik, in da v bistvu maksimalno izkoristimo medij, ki se mu reče gledališče. Se pravi, da je to drugačna govorica. Tako. Vaje potekajo na Jesenicah, tako da je kar relacija iz Ljubljane na Jesenice. Iz Krasa, ja. Še 200 km več. Ja, je kar, ja. Ampak je vredno, no. Potem, ko tlele okrog polenih zjutraj zaključujemo svoje misli o predstavi oziroma o tem, kaj počnemo v sami uprizoritvi, je prijetno, zato ker vemo in smo prepričani o tem, da delamo eno imenitno gledališko igro. Na sami novinarski konferenci smo slišali od enega izmed igralcev, da je včasih pa tudi težko uprizoriti en prizor, v katerega se mora vživeti. Ja, seveda, to je erotična igra in verjetno je najtežjih stvari na odru je ustvariti, prikazati iskreno ljubezen, iskreno, ne sem ljubezen, tudi to telesnost, ne? In tukaj je seveda potrebna ogromna mera potrpljenja, ogromna mera zgoditi se mora kemija med igralcema, ne? In jaz mislim, da nam je uspelo, no? Da sta Nika in Sašo ustvarila imenitna lika tega Đura in Bronje in boste videli, no? Zelo lep prizor. Kakšen apel pričakujete od gledalcev? Ja, trudimo se, da bi maksimalno občinstvo uživalo v naših naporih in jaz sem prepričan o tem, da gremo v pravo smer. In potem 24. pa v Ljubljani. Tako, 20. novembra na Jesenicah, ob zaključku, in igra sama je tudi namenjena počastitvi 30 let festivala Čufarjevih dni. In 24. potem, ko producenti imajo premiero, se pravi Šentjakobsko gledališče, v Šentjakobskem gledališču v Ljubljani, potem pa upajmo na čim več odrih po Sloveniji.